Poznajte Janija Lisca, z njegovo strastjo do športa bi lahko premikal gore, vedno je bil in bo športnik z velikim š. Poleg motociklizma sem se bavil še z namiznim tenisom in veliko pokalo je pol tudi od namiznega tenisa. Še tudi prej, ko sem hodil in tudi zdaj, ko sem igral namizni tenis na invalidskem vozičku. Jan je bil član slovenske odprave na paraolimpijskih igrah v Pekingu leta 2008. Prostora za pokale je v omari že zmanjkalo, toda eden je tisti pravi, tisti, na katerega je najbolj ponosen. Od motociklizma tale pokal za drugo mesto v skupnem, v prvenstvu Alpadria, v razredu 250 Grand Prix. Nekdanji uspešen dirkač ljubi motociklizem, brez katerega bi bilo življenje zagotovo bolj pusto. Že res, da ga je huda prometna nesreča prikovala na voziček, a da bi ga odvrnila od njegove strasti, to pa še zdaleč ne. Videl sem tudi neke posnetke, ko so se invalidi vozili z motori po svetu, to sem že videl. In potem je pa šla ideja, da bi tudi mi motor pripravili na ta način. Inspiracijo je našel v tem trikolesnem motorju, ki ga uporablja za vožnjo po cesti. Cestni motocikl je popolnoma prilagodil svojim potrebam. V glavnem sem to kar nekako sam se spomnil in zarisal in pol smo pa normalno s pomočjo kolegov tudi to naredili. Na motor so pritrdili dodatna kolečka, ki mu pomagajo pri speljevanju. Prilagodili so sklopko, zavoro in vse, kar je bilo potrebno, da ta dirkač znova sede na motor. Potem naslednja modifikacija je menjalnik z Tiptronic z gumbi spet na krmilo levo. Jani je sestavil celoten paket, ki je zavidanja vreden. Česa podobnega se ne da kupiti, prva vožnja na dveh kolesih je bila zanj še toliko bolj posebna. Sam občutek, moram reči, bo točno tako, kot sem si tudi predstavil. Takšen, da se ga ne da opisati z besedami, še najbližji približe bi bil božanski. Toda ti občutki bi bili brez pomena, če najbolj pomemben del motorja ne bi delal kot švicarska ura. Tudi ta sistem za noge, za, bom jaz rečem, pristajalni sistem, pa za speljevanje je v redu. Nismo šli še po tleh, tako da sam moram toliko štartati naravnost, pa potem tudi naravnost pride. Toda Jani zdaj lahko uživa ne le v vožnji naravnost, ampak v prelaganju motorja sem ter tja. Čeprav se, ko na dirkališču seka ovinke, marsikdo zgraža in zmrduje, je zanj pomembno le eno. Jaz pač delam to, kar me veseli. Kdor me razume, me pozna, ve, da je to in tudi odobrava. Direkt mi neben še ni rekel, da je to norost. Norost bi bila, če tega ne bi počel. Gospod Jani Lisac, kapo dol. Se vidimo na grobniku.